Predstavitev vozila Mercedes-Benz CLA 45 AMG, letnik 2016, s 50.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani, zelo dobro ohranjene. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente spredaj levo v odličnem stanju, tudi spredaj desno. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, z rahlimi površinskimi praskicami. Pneumatika in platišče spredaj desno, v dobrem stanju, platišče ima rahle površinske praskice, pneumatike na vozilu pa so letnik 2018, še 6 mm profila. Prah na desni strani, zelo dobro ohranjen, pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v dobrem stanju, platišče ima rahle površinske praskice, pneumatika pa je letnik 2018, še 6 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb in prask, pneumatika in platišče zadaj levo, v dobrem stanju, pneumatika je letnik 2018, še 6 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb, pneumatika in platišče spredaj levo, v dobrem stanju, tudi ta pneumatika je letnik 2018, še 6 mm profila.